Neenakost med spoloma ostaja velik izziv v Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji, po celem svetu. Srž problema? Neenakomerno porazdeljena moč med spoloma. O tem in še o veliko drugih stvarih se bomo pogovarjali 8. marca na Slovenskih razvojnih dneh. Vabljeni! Želimo si, da bi ženske in moški polno izkoristili svoj potencial. Glavne ovire pri tem so neenake možnosti in neenak dostop do izobraževanja, do trga dela in kvalitetnih delovnih mest, do političnega udejstvovanja in do socialne varnosti. O vsem tem bomo spregovorili v okviru osrednjega dogodka Slovenskih razvojnih dni 8. marca. Vljudno vabljeni, da se nam pridružite. Želimo si, da bi ženske in moški polno razvili svoj potencial. Ovire so prepričanja in stališča o vlogah žensk in moških v družbi, ki ustvarjajo razlike in neenakosti. Slednje pa se toliko bolj izrazito pokaže v kriznih razmerah, v varnostni izpostavljenosti žensk in otrok. Zato je izrednega pomena, da ozaveščamo enakost spolov in pomembnost tudi v luči varnosti in miru. Družba enakih možnosti bomo postali takrat, ko bo vsak imel možnost izkoristiti svoj potencial. Spoštovani, Slovenija postavlja enakost spolov prav v središče razvojnih projektov. To pomeni, da morajo imeti deklice in ženske po vsem svetu enak dostop do izobraževanja, enake možnosti za večjo vlogo v družbi in ne nazadnje enake možnosti za poklicno in politično pot. Slovensko zunanje ministrstvo z razvojno pomočjo konkretno pomaga k boljšemu življenju nekaterim ženskam iz Albanije, Bosne in Hercegovine, Črne Gore, Ugande in Ruande. Delež podhranjenih v svetu bi se lahko zmanjšal za 150 milijonov, če bi le imele ženske enak dostop do sredstev, kot ga imajo moški. Tako nas uči študija Organizacije za prehrano in kmetijstvo Združenih narodov. O drobnih zgodbah aktivnih žensk, ki z našo pomočjo pišejo pozitivne zgodbe v svojih okoljih in družbi, pa boste več izvedeli na Slovenskih razvojnih dnevih. Čestitke njim in vsem vam, ki ste nosilke sprememb v svojih okoljih.